Jetzt noch was. Seveda samo zadostna. Posebej se seveda tudi zavedamo, da se krvodajalske vrste starajo, to pomeni, da je potrebno toliko in toliko mladih navdušiti za to dejavnost. Thank you.
Še eno skupno fotografijo. Krasno. Duško, hvala ti. Veliko aktivnosti, se je radioamaterstvo nekaj posebnega. To ni harmonika, ki bi jo v vsakem trenutku prijel v roke, ali pa tudi ne, ampak radioamaterstvo zahteva neprestano učenje, intenzivnost, povezovanje, ne samo doma, ampak s celim svetom, znanje jezika, tehnično znanje in še marsikaj, o čemer nam bo povedal gospod Dušan Mitec, ki je tudi med nami. Dušan, kličem te na odr, jaz upam, da si tu. Si, seveda. In danes si bodo nekateri od vas zaslužili tudi nagrade. Dušan, pozdravljen. Bomo, ni problem. In tebi predajem besedo, izvoli. Ja, najlepša hvala. Prijatel Polak. Nekaj o klubu pa le. Ja, pravilno. Glejte, pred 40 letom, oziroma 40 nekaj mesecev, oziroma pol leta je minilo, odkar si je ustanovil radio klub. Sosednjim radio klubom se zahvaljujemo za zgledno sodelovanje in pomoč pri raznih prireditvah. Živjo! Dobrodošel! Ja, za fotografijo, pazi, dama slika. Ja, zdaj pa, ko staramo prijatelj tudi jaz in iskreno čestitam. Bravo. Dušan Mitec. V mojem imenu, skratka, tudi jaz bi rad čestitil članom radiokluba Žužemberk, ki že vrsto let seveda kakorkoli delujejo aktivno. Upam, da bo še kakšna okrogla 40-letnica in da bo seveda ta dejavnost v naši občini še naprej obstajala. Lepe čestitke vsem nagrajencem, posameznikom in seveda tudi tisti, ki so kakorkoli pomagali, da radioklub Žužemberk obstaja. Komaj ga je spelila. Legi, legi, legi. Ja, elegantno. Opa, dobar je. Wow, ej. Hudo. Inkela, ink up. Jacek. Dobre, gledaj, pazi. Opa, je, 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 Čik, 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 tikanička, tikanička, lej, lej, lej. In, čak, dobre, dobre, še naprej, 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 hitro, hitro, hitro.